Dobrodošla v podcastu Vse je v redu. To je podcast, kjer bomo skupaj iskali navdih, notranji mir, premagovali strahove in gradili zaupanje vase, v druge in v življenje. Vodim ga Vida Igličar, grafična oblikovalka in ilustratorka, zagnana iskalka smisla in notranjega miru. Skozi izzive, ki mi jih življenje prinese na pot, aktivno in kreativno iščem pot naprej. Ob izidu knjige, ki ima prav tako naslov Vse je v redu, sem želela ustvariti še ta navdihujoč in podporni prostor, podcast, kjer upam, da bom skozi razkrivanje svoje ranljivosti in svojih preizkušenj pripomogla k zmanjševanju stigme na področju duševnega zdravja. Predvsem si želim, da ti dam vedeti, da v stiski nisi sam oziroma sama. Vedno bom hvaležna za tvoj čas in za poslušanje. Če bi z menoj želel oziroma želela podeliti, kakšna se ti zdi vsebina, če se v njej najdeš ali te ta nagovori, če imaš kakršnokoli vprašanje, mi lahko pišeš na Instagramu, kjer me najdeš pod imenom Vida Igličar. Vesela bom tudi, če moje ustvarjanje podpreš tako, da se na podcast naročiš ali pa ga podeliš s svojimi bližnjimi. Preden začnem, naj poudarim, da nisem zdravnica, ne psihiatrinja ali psihoterapevtka. Tematike duševnega zdravja razkrivam skozi oseben pogled in lastne izkušnje. Verjamem, da je moja največja kvalifikacija predanost. Predanost delu na sebi, iskanju smisla in boljšega življenja ter pripravljenost na pogovore o občutljivih temah. Če se kadarkoli znajdeš v hudi stiski, se obrni na strokovno pomoč ali pokliči na eno od številk za pomoč v duševni stiski. V današnji epizodi se bom poglobila v temo strahu, predvsem pretiranega strahu, tistega, ki nas začne ovirati pri doseganju ciljev, pri uresničevanju želja, pri tem, da bi polno živeli in da bi doživljali recimo srečo. Pretiran strah je nekaj, za kar bi rekla, da sem se jaz zares srečala šele po izgorelosti. Seveda so bili že prej v meni prisotni določeni strahovi, ampak nikoli do te mere, da bi me strah ustavil ali pa res celo prevzel in da bi začel nekako resno posegati v moje vsakdanje življenje. Pomembno je poudariti, da je strah nekaj naravnega, da je povsem normalno, da ga doživljamo in da je to le eno izmed čustev. Da ga vsi doživljamo je nekaj, kar bi si mogoče mislil, da je samoumevno, da nam je to vsem jasno, ampak če se spomnim sebe, ko sem bila v tistem najbolj intenzivnem obdobju tesnobe, tega takrat kot da nisem verjela ali pa nisem vedela. Mislila sem, da sem sama v tem, da doživljam toliko strahu. No, večkrat, ko na glas govorim o tistem obdobju, več ljudi mi da potem vedeti, da absolutno nisem bila osamljen primer v tem. Tako da danes, če mogoče imaš tudi ti to zmotreno prepričanje, da samo ti doživljaš veliko strahov, ti lahko dam potrditev, da absolutno nisi v tem sam oziroma sama in da če se znajdeš v obdobju, ko je strahu velik in misliš, da so vsi drugi okrog tebe zelo pogumni, naj te pomirim, da nisi sam oziroma sama v tem. Strah ima v osnovi preživetveno funkcijo. Opozarja nas na neko potencialno nevarnost, na škodljive situacije in nas vzpodbudi, da se nanje primerno odzovemo. Strah nam pomaga prepoznati nevarne situacije in poveča možnost, da se jim bomo izognili s tem, da se v našem telesu sproži alarm in se mi potem pripravimo na boj, beg ali pa da zmrznemo. V angleščini so meni mogoče te izrazi nekako bolj blizu in znani in sicer fight, flight ali freeze. Elizabeth Lucas v knjigi Od strahu do notranjega miru piše, da občutek strahu po naravi ni nič slabega, da je to biološki vzgib, ki varuje in ščiti naše življenje in da pač drži, da če ne bi imeli strahu, da bi kar recimo, na glavo skakali iz nekih izpostavljenih predelov ali pa v plitke vode, tako metaforično kot dobesedno. Ni pa smiselno popuščati strahovom, ko
ti ne ustrezajo situaciji. Se pravi, ko mi doživljamo pretiran strah, pa v resnici sploh nismo v neki nevarnosti ali pa v škodljivi situaciji. Se pa to včasih zgodi. Včasih pridemo do točke, kjer začnemo popuščati strahovom, tudi tistim, ki niso smiselni. Lahko se rodijo fobije, trajen ali pa pogosto neutemeljen pretiran strah, vezan na določeno situacijo oziroma na neko stvar. In to se je meni zgodilo po izgorelosti. Strah se je spremenil v pretiranega, v takega, ki me je res začel omejevati na dnevni bazi. Šlo se je tako za strah na splošno, kot tudi za določene fobije. In ko se to zgodi, se mi zdi smiselno, da ta strah pogledamo pobliže in saj jaz verjamem v to, da je pomembno, da si povrnemo zaupanje in če je potrebno, poiščemo na tej poti tudi strokovno pomoč. V knjigi Vse je v redu pišem o tem, kako je strah lahko pasje tih. Kako te neopazno povsem prevzame in te prepriča, da je ta na novo ustvarjeni svet, prežet skrbmi, tvoja nova in neizogibna realnost. Strah se res lahko prikrade v vse vrste stvari, situacij in okoliščin. In potem nas prepričuje, da se moramo sprijazniti z mislijo, da smo majhni, da ne bomo zmogli, da nismo pomembni in da je svet okrog nas grozen. Da življenje nima smisla, da nam nevarnost preti na vsakem koraku. Strah nam tudi lahko govori, da naj se vdamo, naj se sprijaznemo in pozabimo na tisto, kar si zares želimo, in iz nas lahko na nek način izsesa neko strast, neustrašnost in jo nadomesti z nečim, kar se odene v neko tako navidezno varnost. Strah nas lahko prepričuje, da se odločimo za varno pot, za varno službo, za varno družbo, in če tudi mogoče v sebi vemo, da navidezno varne službe, družbe ali pa poti v resnici niso nič kaj bolj varne od drugih, samo pač mi smo jim nadeli to oznako. Ker varnost pogosto v resnici ni v tem, da bi, imeli službo za nedoločen čas, varnost ni v neki tableti, ki obljublja mir, ali pa v neki čudežni rešitvi. Varnost tudi, čeprav se nam včasih zdi nasprotno, ni v tem, da bi nadzorovali sebe ali pa prihodnost. Jaz bi rekla, da je resnična varnost lahko samo znotraj nas. Varnost, ki jo v trenutkih tistega pretiranega strahu najbolj potrebujemo, je življenje, ki se rojeva iz prepričanja, da imamo poleg stvari, ki nam jih življenje prinese na pot, v rokah vedno nekaj svobode, kaj bomo s svojim življenjem naredili, torej s tistim delom svojega življenja, nad katerim pa imamo lahko nek vpliv. In naša svoboda in pa ta naša moč se bosta povečali, če bomo s tem svobodnim poljem, pa naj bo to majhen ali pa velik del, ustvarjali življenje, ki si ga želimo, in ne ostajali v nekih okovih, ki nam jih nadene strah. Jaz sem po tem kar nekaj časa trajajočem obdobju številnih strahov spoznala, da varnost pride iz zaupanja vase, v druge in v življenje. Če nas utemeljen strah obvaruje pred nevarnostjo, nas pretiran strah v resnici spravlja v nevarnost in nas še prepričujemo, da bomo v tej nevarnosti zdaj živeli zavedno in da nimamo neke moči, da bi se spravili ven iz nje. Pretiran strah nas pripravi, da živimo mogoče v strahu pred nesprejemanjem in da ostajamo v slabih odnosih, ker smo recimo bili pa že v slabših. Pripravi nas, da ostajamo v službah, ki nas ne izpopolnjujemo, ker nas je strah, kaj pa če bo nekje drugje še slabš. Strah je lahko tudi neka oblika samosabotaže, ker nam onemogoča, da bi uresničili neke stvari, ki si jih želimo, za katere vemo, da so za nas dobre. Ampak ja, pač od nas lahko terjajo nek pogum in ta strah nam preprečuje, da bi naredili korak izven cone udobja ali pa iz cone poznanega. V prejšnji epizodi sem že podelila, kako nam lahko iskanje smisla pomaga pri premagovanju strahov.
Dr. Jože Ramovš v predgovoru k knjigi Elizabeth Lucas, ki je bila učenka dr. Viktorja Frankla, v knjigi z naslovom Od strahu do notranjega miru, piše, da je, če citiram, vredno zavestno krepiti duhovno moč smisla, vztrajno iskati smisel trenutka in celote življenja ter zavestno razvijati svojo svobodo za dobro. Na ta način hodimo po soncu, ki onemogoča strah in preprečuje ali topi njegove zle posledice. Meni se pri soočanju s strahom zdi ključnega pomena, da verjamemo v moč majhnih korakov. Pomembno se mi tudi zdi, da ne ciljamo samo na pogum, ampak na pomembnost zaupanja. Pri premagovanju strahov nam lahko pomaga tudi radovednost, torej da ko začutimo strah, ne gremo takoj v premagovanje, ampak v odkrivanje, kako ta strah občutimo. Ker radovednost je lahko en tak mali, manj strašen korak, ki nas bo postopoma pripeljal do poguma. Ena učinkovita tehnika za obravnavo specifičnih strahov oziroma fobij je postopno izpostavljanje. Cilj tega ni, da bi nas na koncu sploh ne bilo več strah, ampak da strah toliko zmanjšamo, da nas ne bo več omejeval. En moj konkreten primer, kako sem se postopno izpostavljala pretiranemu strahu, gre za strah pred vožnjo z dvigalom, ki se je meni kar naenkrat v nekem obdobju pojavil. In pomemben prvi korak je bil, da sem si sploh nehala zatiskati oči pred tem strahom. Da sem si priznala, da v tistem obdobju nisem hodila peš v 10. nadstropje, zato ker bi skrbela za svojo kondicijo, ampak zato ker sem se izogibala zaprtega prostora. Zelo je meni pomagalo tudi to, da sem to enkrat na glas priznala, tako v psihoterapiji in pa enkrat po telefonu eni prijateljici. In ta sram, ki je spremljal moj strah, se je ob tem, ko sem to podelila, res zelo, zelo zmanjšal in že to me je zelo razbremenilo in ko danes gledam nazaj, se mi zdi, da sem tudi s tem dobila malo svoje moči nazaj. In potem sem si en dan rekla, ok, jaz sem ready, bom provala se izpostaviti dvigalu. In prav spomnim se, kako sem čutila te metuljčke v trebuhu, tako malo na nek način malo pozitivne, ker sem se veselila, kaj če mi bo slučajno uspel. Hkrati pa tudi je bil tudi ta negativen strah, oziroma ker sem vedela, da gre za pretiran strah. No in takrat potem stopam v dvigalo, že pritisnem tipko, vrata se že skoraj zaprejo in takrat sam zbežim ven, zagrabila me je panika. In takrat se spomnim tistega večera, da koliko me je bilo šele pol strah. Ampak takrat sem si rekla, da zdaj je to dovolj, da ne morem si več pustiti, da bi imela take strahove in take omejitve. Gnalo me je to, da želim živeti polno in pogumno. No in naslednji dan sem potem bila s prijateljico na telefonu, ona sploh ni vedela, da se v tistem trenutku, ko govorim z njo, da se bom zdaj lotila tega premagovanja strahu. In sem imela na telefonu, na liniji za vsak slučaj, ker kaj, če bi se kaj zgodil, in tudi se mi zdi, da telefonska povezava se ne prekine vedno, če grem v dvigalo. In takrat se mi je uspel peljati 1 nadstropje. In potem v roku 1-2 dni sem se postopoma pripravila do tega, da sem se peljala potem vseh 10 nadstropij in danes dvigalo uporabljam vsak dan, večinoma v 99% brez kakršnega koli pomisleka. Pride včasih kakšen trenutek, ko me še prešine strah, pa pomislim, kaj če se bo. Celo mene je najbolj bilo strah, da bi se dvigalo ustavilo in da bi bila jaz zaprta v tistem malem prostoru. Ampak zdaj se spomnim na svoj pogum, na ta zmagoslaven občutek potem, ko mi je uspelo premagati svoj strah in si rečem, da če se bo dvigalo ustavilo, pač sigurno mi bo malo neprijetno, ampak bom pa izkoristila tisti čas pa malo pomeditirala. Ena vaja, ki je tudi v knjigi Vse je v redu, je, da si na list papirja zapišeš ali pa zdaj v mislih našteješ situacije, ki so ti neprijetne ali pa se jih mogoče bojiš ali pa celo izogibaš. In jih razvrstiš od najmanj do najbolj strašljive. In potem se odločiš, če je danes dan, ko bi mogoče kakšen strah premagal oziroma premagala, s katero izmed teh situacij si se mogoče pripravljena soočati.
In ko izbereš eno situacijo, potem zapišeš še recimo 10 korakov, od majhnih korakov do večjih, kako se lahko postopno izpostaviš temu strahu in ga v najboljšem primeru seveda premagaš. Torej, si narediš nek plan, kako se lahko postopno izpostavljaš in na poti doživljaš te male, ampak pomembne zmage in da ne vidiš samo črno-belo, strah me je, ni me več strah, ampak je tam še mnogo enih korakov vmes, manjših korakov, ki te lahko na poti opogumijo. Včasih pride dan, ko imamo v sebi več te moči, več nekega junaškega duha, da se spopademo s strahovi, pride pa dan, ko imamo tega manj. Ena lepa misel iz knjige Fant, Krt, lisica in konj pravi: včasih je pogumno in čudovito že to, da ostaneš in greš naprej. In ja, pride dan, ko bomo premagali strah tako, da bomo mogoče na neki poti, ki jo delamo vsak dan, naredili en majhen ovinek v neznano in bo to dovolj. Spomnim se svojega tega tesnobnega obdobja, ko sem res enkrat naredila prav to, neko pot, ki sem jo imela, po kateri sem hodila na sprehod in sem se pač na njej počutila nekako ustaljeno, varno in sem na en dan si rekla, ok, bom danes tam malo zavila pa šla po neki drugi poti, ki mi je bila malo neznana in že takrat mi je bila to ena taka mala zmaga. Kdaj drugič, na kakšen dober dan, bomo pa zbrali pogum, da se spoprimemo z nekim strahom, ki je mogoče pri nas prisoten že dalj časa in se mogoče ali podamo na vožnjo z dvigalom, mogoče se celo pogumimo in če imamo strah pred letenjem, vseeno kupimo kakšno letalsko karto. Tudi ta strah sem mogla jaz enkrat, kljub temu, da sem leta brezskrbno letela, sem ga mogla potem premagati. Tretjič bomo pa na nek dan mogoče o svojih občutkih vsaj spregovorili na glas, mogoče se bomo lotili kakšnega novega projekta, napisali prvo besedo naše nove knjige ali pa skozi radovednost krepili pogum, manjšali strah in gradili zaupanje. Se mi zdi pomembno, da se skušamo strahovom čim manj izogibati in da rajš pridemo v stik s samim sabo, tudi če to pomeni v stik s strahom, in da potem čuječe in z radovednostjo odkrivamo svoje življenje in svoje doživljanje in sprejmemo, da ja, je strah del tega. Premagovanje strahu je, tako kot spoprijemanje z drugimi nekimi neprijetnimi občutki, lahko naporno, ampak je na koncu vredno. In se mi zdi, da večkrat, kot si to dokažemo, lažje si bomo povrnili zaupanje vase. Večkrat, ko bomo premagali ene majhne strahove, manj nas bo naslednjič strah. In z vsakim radovednim in pogumnim korakom si polnimo eno tako skrinjo spominov na te zmagoslavne občutke, kako lepo je, ko nam nekaj uspe, in hkrati to postanejo potem za naslednjič neki upomini, da zmoremo. Ne gre vedno linearno, tudi jaz pri sebi, ko sem premagovala te strahove, je bilo včasih obdobje, ki mi je šlo boljše, potem pa se mi je zdelo, da sem naredila veliko korakov nazaj, ampak vseeno na splošno, ko danes gledam nazaj, je pa bil ta konstanten trend skozi več zaupanja in manj nekega pretiranega strahu. In zdaj še ena taka mini vaja, te povabim, da če se kdaj namensko lotiš premagovanja kakšnega strahu, ali pa se odločiš, da boš naredila nekaj novega, kar ti ni povsem domače ali pa znano, in da si ob tem radovedna, daj potem to izkušnjo zapiši v svoj dnevnik, ker s tem si boš bolj zapomnil oziroma zapomnila, koliko dober občutek je, ko se je na koncu vse dobro razpletel in boš bolj zavestila to izkušnjo, da ti bo lahko vlivala pogum še naslednjič. Da pa ne bo ta epizoda nekako omejena samo na soočanje s fobijami, naj podelim še en strah, s katerim sem se jaz soočila v zadnjem času. To je bil strah, ki sem ga občutila pred nastopom pred 300 učitelji v Laškem, kjer sem marca imela svoje prvo predavanje. Torej, mene so z Mladinske knjige klicali, če se ne motim, že januarja, če bi nastopila na tem njihovem dogodku, ki so ga organizirali za učitelje. In takrat sem vedela, da mi bo neprijetno, da me bo strah, ampak na srečo je bil ta dogodek takrat še toliko daleč, da sem rekla ja in sem si malo mislila, se bom že pač pol ukvarjala s tem.
In zanimivo je bilo, oziroma celo smešno, kako sem se jaz potem pripravljala na to predavanje. Jaz sploh nisem vedela, kako zapeljati 45 minut govora, ampak zelo kmalu potem, ko sem potrdila svoj nastop, so mi rekli, da morajo dati oni zdaj ven vabilo in da rabijo naslov mojega predavanja. In jaz sem si takrat mislila, kako naslov, jaz nimam pojma, o čem bom sploh govorila. Sem jim pa napisala, da zagotovo bo moje predavanje nekaj o mojih izzivih, o življenjskih preizkušnjah in kako sem skozi njih rasla, ker kot vedno poudarjam, jaz nisem psihologinja, psihiatrinja, sociologinja, jaz ne morem dajati nekih strokovnih nasvetov, lahko delim svojo zgodbo. No in potem so mi malo kasneje sporočili, da so oni kar iz tega mojega stavka oblikovali naslov, ker so res mogli poslati vabilo. In naslov mojega predavanja je tako brez nekega pretiranega razmisleka postalo, kako rastemo skozi izzive in preizkušnje. In potem sem se na en kreativen, produktiven dan usedla in pogooglala, koliko besed pomeni 45-minutno predavanje. S tem sem začela. In sem se lotila potem pisanja. Iz prve sem v bistvu tako nekako spisala svojo zgodbo od začetka do konca, zaobjela vse te glavne preizkušnje in kaj sem jaz iz njih odnesla, kako sem skozi njih rasla, kako sem vedno znova na nek način padla in se potem pobrala in rasla naprej. In potem sem pripravila še prezentacijo z nekaj slajdi, ilustracij in pa nekih takih kratkih misli, toliko, da če bi slučajno kdo v dvorani želel kaj fotkati, da bo tam na tistih 2 ekranih za menoj nekaj mojega in nekaj vzpodbudnega. In potem sem to predavanje vsaj 10-krat tako stoji odpredavala v svoji domači dnevni sobi in se štopala, to, da sem dobila malo občutka, a imam preveč ali premalo vsebine, a govorim prehiter ali prepočas. Skratka, ker vem, da sem se zavedala, da nervoza, ki bi se zgodila pred nekim takim dogodkom, se lahko zgodi, da bom malo hitreje govorila ali se bom zgubila, pa bojo tam neke sekunde tišine in bi se lahko vsebina malo razvlekla. In potem je prišel dan, ko sem se odpravila v Laško in spomnim se, da sem še na poti tja razmišljala glede te strukture in kako sem si to jaz zastavila in sem imela pomisleke, če bi mogla bolj praktično deliti neke nasvete. Kaj, če si bo kdo mislil, kaj ta govori svojo zgodbo, pač vsi smo se srečali z izzivi v življenju, zakaj moramo zdaj njo poslušati. No, ampak jaz sem to razmišljala takrat 1 uro pred predavanjem in sem vedela, da zdaj je prepozno, da bi delala neke spremembe. Pač bom izpeljala, kakor sem si zastavila. Bilo me je strah, da bi se poslušalcem zdelo, da stran mečejo svoj čas, da se bo organizatorjem zdelo, da se niso dobro odločili, ko so mene povabili k predavanju. Najbolj od vsega me je bilo pa strah, da bi med predavanjem zablokirala. Ker je do izgorelosti dalje lahko rečem, da ne moram iti več tako čez svoje telo in se mi zdi, da se včasih moje telo odloči namesto mene in kaj, če se bo moje telo odločilo za blackout lih sredi nastopa. Strah me je bilo, da bi se zmedla in da ne bi znala nadaljevati. No, ampak tega strahu sem se zavedala tudi tekom priprav na predavanje in sem si potem pripravila take listke z nekaj glavnimi iztočnicami. Če bi se nekje izgubila, bi pač pogledala na ta listek pa upala, da se bom znala orientirati naprej. Da tem strahovom takrat nisem podlegla in da nisem skenslala predavanje, se mi zdi, da je bilo pomembna 2 vodila. Prvo je bilo to, da sem si govorila, da moram samo preživeti. Nisem si ustvarjala nobenih nekih velikih pričakovanj, ne glede tega, kakšni naj bi bili odzivi publike, pač sem si rekla, samo moram preživeti teh 45 minut, speljati do konca, če se mi bi vmes zataknili, da se ne bi res ustavila, ampak da bom nekako speljana naprej in da če bo treba, da bom na glas povedala, da sem se zmedla. Sigurno ne bom prva, niti zadnja. Drugo, kar me je vodilo, je bil pa moj smisel. Smisel širiti sporočilo, da v stiskah nismo sami in da se zmoramo pobrati in ta priložnost, da nagovorim 300 učiteljev, da do 300 učiteljev razširam to svojo sporočilo, to je bilo tisto, kar me je v veliki meri nagovarjalo. In ker je bila ta moja ena prvih težkih preizkušenj, ker se je zgodila prav v razredu, se mi je zdelo še nekako bolj posebno, da so bili prav učitelji moji poslušalci.
Zavedam se, da je medvrstniškega nasilja danes najbrž veliko in sem upala, da bo učiteljev zanimivo slišati, kako lahko ena navzven mogoče življenjsko nepomembna situacija, kakor je to, da si obrekovan, nekomu povzroči toliko veliko travmo. Kako sem si pred tem nastopom še pomagala pri soočanju s strahom? Oblekla sem se udobno, ampak vseeno tako, da sem se počutila samozavestno. S seboj sem imela eno glineno ploščico, ki sem jo dobila na logoterapevtskem vikendu in me je opominjala na preteklo izkušnjo, ko sem premagala strah in se mi zdi, da se je vse dobro izšlo. Na poti v Laško sem se mirila z mislijo, da bo v vsakem primeru tega čez par ur konc in sem se usmerjala, da sem umirjeno dihala in poskušala nekako čim bolj sprostiti svoje telo in odpreti svoje srce, da bi lahko na tem nastopu spregovorila z nekim iskrenim tonom, in da če tudi sem imela pripravljeno vsebino, da bi bila takrat v tistem trenutku čim bolj prisotna in bila iskrena. No in potem, ko sem prišla v Laško in stopila v to dvorano, mene je takrat postalo še malo bolj strah, ker sem videla, to je bil oder, ta dvorana je bila res polna. No in potem me napovejo in stopam gor in začnem govoriti in povem kar na glas, da sem malo nervozna in potem odpredavam teh svojih 45 minut, ki je vsaj meni so minile zelo hitro. In na koncu je potem cela dvorana vstala in začela ploskati. In jaz sem v tistem trenutku pomislila, da bi se ozrla za sabo, ker sem pomislila, kaj če je nekdo za mano to ploskal nekomu drugemu, kar nisem mogla verjeti, da bi ploskal meni. In toliko časa so ploskali, da sem vmes celo uspela ozavestiti ta res lep občutek olajšanja, ponosa in tudi hvaležnosti. Potem so mi celo z Mladinske knjige povedali, da še nikoli niso po nobenem predavanju doživeli takega odziva. In kar nekaj učiteljev se mi je potem po dogodku oglasil, nekaj jih je že takrat takoj po predavanju vstali in podelili, da bi mogli to moje predavanje slišati vsi učitelji in učenci. In jaz sem še zdaj kar solzne oči, ko se spomnim tega trenutka in iskreno se mi zdi, da je bil to eden lepših občutkov, kar sem jih doživela na svoji profesionalni poti. In ta izkušnja upam, da ne da poguma samo meni, ampak tudi tebi, kot en primer, en dokaz, koliko nas je lahko včasih nečesa strah, ampak smo potem lahko res nagrajeni, ko se odločimo zbrati pogum. Jaz sem se na predavanje pripravila in nisem šla kar tako brez glave čez ta strah. Vsekakor so mi pomagali tudi pretekli dogodki in pogovori zdaj, ki so se odvijali, odkar je izšla knjiga Vse je v redu. Ampak iskreno jaz se spomnim, kako se mi je takrat zdelo čisto nekaj drugega to, da imam jaz pogovor ali pa nek dogodek ali pa to, da moram 45 minut strnjeno predavati. No, naj še to podelim, da ko sem pred predavanjem doživljala strah, si nikoli nisem v glavi narisala tega scenarija, ki se je potem odvil, toliko pozitivnega. V moji glavi so bili ali okej ali pa slabi scenariji. Ko zberemo pogum, da stopimo iz ugodja, iz udobja, iz neke cone poznanega, ugotovimo, vsaj jaz sem, da premagovanje strahov v sedanjem trenutku sploh ni toliko strašno. Meni je najbolj strašen strah pred strahom, se pravi, preden moram udejaniti svoj pogum. Za konec pa kot vedno še ena misel, tokrat od Nelsona Mandele. Pogum ni odsotnost strahu, pač pa njegovo premagovanje. Pogumen človek ni tisti, ki ne čuti strahu, pač pa tisti, ki svoj strah premaga. No in danes vseeno moram, da ne bi delila še ene misli, ki se tudi navezuje malo na to temo in se spomnim, da mi je kar nekaj časa odzvanjala po tem predavanju v Laškem. In sicer misel pisateljice Glennon Doyle. The braver I am, the luckier I get. Torej, dobeseden prevod bi bil, bolj kot sem pogumna, več sreče imam, ali pa naš pregovor podoben, sreča spremlja hrabre. Hvala za tvoj čas in za poslušanje. Če bi z menoj želel oziroma želela podeliti kaj o današnji epizodi, mi lahko pišeš na Instagramu na profil Vida Igličar.
Tam me lahko tudi spremljaš ali pa obiščeš mojo spletno stran www.vidaiglicar.com. Hvaležna bom tudi, če moje ustvarjanje podpreš tako, da se na podcast naročiš ali pa ga podeliš s svojimi bližnjimi. Lepo te vabim tudi k nakupu mojih knjig. Moja prva, ki ima naslov Naj ti povem svojo zgodbo in je spominski album namenjen starim staršem, da vanj zapišejo svojo zgodbo in spomine, je na voljo na spletni strani Grafenauer založbe na www.grafenauer.si. Mojo drugo, 100 dni za boljšo mene, ki je ustvarjena za vse, ki ste v iskanju boljšega počutja in letos izdano knjigo Vse je v redu, pa lahko dobiš v vseh knjigarnah Mladinska knjiga in na spletni strani www.mk.si. Upam, da te svojo vsebino usmerim k sprejemanju in občutenju zaupanja ter hvaležnosti za vse dobro okoli nas. Upam, da te kdaj pomirim in ti pogled usmerim tja, kjer je lepo, kjer je smisel. Upam, da tvoje srce mirno bije, da dihaš počasi in globoko, da so tvoje misli danes umirjene in da si v redu.